Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. V četrtek so v Sloveniji opravili 5.186 PCR testov in potrdili 998 okužb z novim koronavirusom. Pozitivnih je bilo tako 19,2% opravljenih testov. Sedemdnevno povprečje potrjenih primerov znaša 751, 14-dnevna pojavnost na 100 tisoč prebivalcev pa 416. Delež pozitivnih testov je bil 1,5% točke nižji kot dan prej. V primerjavi z dnevom prej se je sedemdnevno povprečje potrjenih okužb povečalo za 56, 14-dnevna pojavnost pa za 22. Po oceni NIJZ je v državi trenutno 8818 aktivnih okužb, to je 457 več kot dan prej. Po oceni NIJZ je v državi trenutno 8818 aktivnih okužb, to je 457 več kot dan prej. V četrtek so opravili tudi 22355 hitrih antigenskih testov. Poveljnik sil Slovenske vojske, generalmajor Miha Škrbinc, ki v Washingtonu sodeluje na mednarodnem seminarju obrambno-varnostnih organizacij, je bil sprejet v mednarodno dvorano slavnih Univerze nacionalne obrambe ZDA. V dvorano slavnih so sprejeti študenti univerze, ki v svojih nacionalnih obrambno-varnostnih strukturah zasedajo najvišje voditeljske dolžnosti. Škrbinc je na Univerzi nacionalne obrambe ZDA magistriral leta 2010. Škrbinc je ob sprejetju v dvorano slavnih izpostavil pomen usvojenega znanja med študijem na univerzi za širitev strateških percepcij, ki omogočajo pravočasne poveljniške odločitve ter razumevanje trenutnega in prihodnega varnostnega okolja. Udeleženci mednarodne konference, ki poteka od ponedeljka in se danes zaključuje, obravnavajo sodobne vire ogrožanja varnosti, povezane z aktualnimi dejavniki, kot so Afganistan, Kitajska in kibernetska varnost. V covidni bolnišnici v Tetovu v Makedoniji je v sredo zvečer izbruhnil požar. Pri tem pa je umrlo najmanj 14 ljudi, še 12 je huje poškodovanih, tako so sporočile makedonske oblasti. Do požara je prišlo po eksploziji, kaj jo je povzročilo, pa še ugotavljajo. V Tetovu so zaradi tragedije razglasili 3-dnevno žalovanje. V Makedoniji se je začela preiskava smrtonosnega požara, ki je izbruhnil v sredo zvečer. Zagorelo je v začasni bolnišnici, kamor so namestili bolnike z novim koronavirusom. Oblasti so sporočile, da je v požaru umrlo najmanj 14 oseb, makedonska vlada pa je že razglasila začetek 3-dnevnega žalovanja. Lokalni prebivalci so povedali, da česa takega ne pomnijo. Jaz sem se obidel, da vlezem, kaj bil požar. Ko je gorelo, sem skušal stopiti, toda nisem mogel pomagati. Tu so bili tudi gasilci in ostali reševalci, toda ne vem, ali so svoje delo opravili na profesionalen način. Ne vem, kako so se obnašali. Še nikoli nisem videl takšne tragedije. Ne možem, da se mešam, koliko bile, što bile. Ali po moje mislenje, to je bila še ena tragedija, što ne so možel, da go vidim. Nekatere žrtve požara so prepeljali v prestolnico, 12 oseb pa po poročanju lokalnih medijev zdravijo v lokalni bolnišnici. Mesto nesreče so gasilci in policisti obdali strakovi, Tetovo pa je medtem obiskal tudi makedonski predsednik Stevo Pendarovski. Prišel sem, da bi prebivalcem Tetova izkazal svojo solidarnost, še posebej pa tistim, ki so izgubili svoje najdražje. Prišel sem, da bi govoril s pristojnimi oblastmi. Javni tožilec me je obvestil, da bo preiskava trajala 1 ali 2 uri. Preiskovalci bodo zdaj opravili več obdukcij. Nekatere žrtve požara bodo morali identificirati s pomočjo analize DNK. Poveljnik gasilcev je povedal, da je bila zgradba polna plastičnih materialov, zaradi katerih se je ogenj hitro razširil. Vzrok požara še preiskujejo, predsednik Pendarovski pa zaenkrat predvideva, da je šlo za nesrečo. Ima različne špekulacije, da je možno... Pojavila so se različna ugibanja, da je požar morda povezan s 30. obletnico samostojnosti ter da gre za zaroto. Zaenkrat ni dokazal, da bi požar zanetili namerno, da bi dosegli kak politični cilj. Zdravstvene ustanove v Makedoniji so pogosto dotrajane. Država pa se trenutno spopada z novim valom COVID-19 in vse večjo zasedenostjo bolnišničnih postelj. Do podobnih požarov je sicer prišlo tudi drugod po svetu. Aprila in julija letos so v iraških bolnišnicah eksplodirali jeklenke s kisikom, v požarih je zato umrlo več covidnih bolnikov.
Finančni ministri Evropske unije bodo danes in v soboto na neformalnem zasedanju na Brdu razpravljali o okrevanju ob pandemiji COVID-19 in obdavčevanju v 21. stoletju. Danes bo gostja izvršilna direktorica Mednarodnega denarnega sklada Kristalina Georgijeva, v soboto pa generalni sekretar OECD Matijas Korman. Oba se bosta še danes sestala s premijejem Janezom Janšo. Ministri se bodo danes posvetili razpravam o vplivu podnebnih tveganj na finančne trge in o možnostih usmerjanja podnebnih pravic črpanja Mednarodnega denarnega sklada ranljivim državam. V soboto pa bodo ministri pretresali fiskalne scenarije za zagotavljanje odpornega okrevanja o pandemiji COVID-19 in priložnosti za naložbe prihodnosti. Predsednik vlade Janez Janša je včeraj na slovesnosti, ki je potekala v okviru 30. ekonomskega foruma na Poljskem, prejel nagrado Osebnost leta 2020 Srednje in Vzhodne Evrope. Med dobitniki omenjene nagrade v preteklih letih so tudi Matevž Morawiecki, José Manuel Barroso, Jerzy Buzek, Václav Havel, Janez Pavel II. In druge vidne osebnosti. Predsednik vlade je nagrado prevzel za izjemne dosežke in prispevek k voditeljstvu Evrope. Nagrado podeljuje programski svet ekonomskega foruma, ki ga sestavlja vrsta uglednih posameznikov iz politike in gospodarstva. Z nagrado se počastijo osebnosti, ki so v preteklem letu pustile pomemben pečat v srednji in vzhodni Evropi ter v svoji državi. Janša je v govoru dejal, da mu je v veliko čast prejeti to nagrado, kajti Poljska je bila naš vzor našega boja za svobodo in demokracijo v Sloveniji in seveda tudi drugod po srednji in vzhodni Evropi, od samega začetka pred skoraj 40 leti, ko je bila Slovenija še globoko v komunistični Jugoslaviji. Gibanje Solidarnost in Janez Pavel II. Sta s svojim pogumom ter vizijo svobode navdihovala vse, ki smo takrat čutili težo okovov totalitarnih režimov. Sam to nagrado ponižno sprejemam in razumem kot zavezo in odgovornost za prizadevanje za uresničitev našega zgodovinskega cilja, to je celovite in svobodne Evrope, ki je v miru sama seboj, je še dejal Janša. Poglejmo še vreme. Danes bo večinoma jasno, najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28 stopinj Celzija. Tudi jutri bo sončno. Danes bo večinoma jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 12, ob morju do 15, najvišje dnevne pa od 23 do 28 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, spremljajte nas še naprej. Želim vam lep dan, nasvidenje.